Lovec in duh. Iz teme hladne zbudil se je še ves zaspan. Stopil na zemljo je še mrtvo. Narava še spala, svoj spanec je smrtni. A kmalu se prebudila bo, z njo pa tudi duhovi njeni. Naokrog se je ozrl, vse še mirno in prazno. Kaj bo z mano? Kaj me čaka? Kaj bom? Ga je za njegovo usodo zaskrbelo. Kaj bi, vedel ni. Nato pa v daljavi vzrl nekaj je čarobnega. Črn je volk tekel med drevesi in ga vabil. Puško je svojo lovec vzel, vanjo je nameril, a ni ustrelil. Žival je krasna sicer bila, lepo bi zaslužil. A nekaj čarobnega se je zgodilo. V meglico črno se je volk spremenil, ter v Bambija črnega se preoblikoval. Njegove zlate oči prihodnosti so ga vabile, ga klicale, bo to njegova usoda. Podal na lov se je za živaljo čarobno, za njim, ki mu bo usodo napovedal. Energije imel je dovolj, bil je še mlad in močan. Pomlad se pretakala po žilah je njegovih, v duši usklila in se v cvet pognala. Novo upanje mu v usodo vlila. Muahahaha, obstajam, a me hkrati ni. Ti boš, dragi, vedno moj, a jaz nikoli tvoj. Odrasel je. Potrpljenja in čakanja se naučil, sedaj hodil po pokrajini je zlati in zeleni, ter za živaljo črno oči podil. Iz srnice črne se v orla je spremenil in letel visoko je v zraku, se skrivalnice igral. Lovec utrujen se polegel v travo je zlato, ptica krasna na tleh poleg njega je pristala, se mu v oči kratko zazrla. Me boš poiskal ali ne? V glavi svoji je njen mehek glas slišal, se ponovno na noge pobral, ter med drevesa zelena novo pognal. Življenja je bilo okrog njega obilo, a sam tega poletja ni videl, le orla, ki se je spretno skrival med krošnjami, oprezno iskal in skoraj nase pri tem pozabil. Bil je lovec neustrašen, ki za svojo usodo teče, jo išče, kliče. Muahahaha, obstajam, a me hkrati ni. Ti boš, dragi, vedno moj, a jaz nikoli tvoj. Prišla jesen je stara, mu kosti otežila, a moči ni odvzela. Skočil v vrtinec je oranžno zlat, ter žival še vedno iskal. Okoli njega bilo polno je dragocenosti in topline, a občutil je le hlad, hlad strahu. Kaj bo z mano? Kakšna bo moja usoda? Narava ga je klicala, mu prigovarjala, a postal je gluh. Slišal je le medvedje rjovenje izza skal. Sprašujem se, kam me pelješ? Spraševal ga je neprestano, a odgovora nikoli ni prejel. Pojavil se pred njim je črn medved, prijazno je zrl vanj, ga zapeljeval, sledi mi, pa boš videl. Okoli sebe slišal je jok, a preslišal je vsak zvok, narava ga je klicala. On se na klice razne ni odzval. Muahahaha, obstajam, a me hkrati ni. Ti boš, dragi, vedno moj, a jaz nikoli tvoj. V deželi smrti in večnega ledu je pristal, še naprej se boril z svojo neznano je usodo. Upanje začelo je popuščati. Sam je začel podpuščati, a vdal se ni. Ni bil poraženec, le slep in gluh. Opazil jutranjega ni sonca, ki zvezde briše z neba in greje srce njegovo hladno in tega občutil ni. Ničesar ni čutil, le duha iskal. Prosim, kaj me čaka? Slišal topot štirih je kopit, ki po snegu drvela so, počasu k njemu prihajala oprezno in previdno. In tedaj, iz meglice ledenega snega zagledal je konja vranjega, ki mu v oči je zrl prijateljsko. Skoči na hrbet moj, popeljal te bom v usodo tvojo. Mu je konj šepnil tiho. Lovec pa ubogljivo splezal na njegov hrbet in se vdir na njem pognal po pokrajini zasneženi.